Živjo punce, dobrodošli v moji ordinaciji, Couch D.O. Avantura za eno noč, ja ali ne? Ja. Očitno ja. Iskreno povej, koliko časa na dan porabiš v kopalnici? Pa vse skupaj, ne 30 minut. 30 minut. Ok. Na kateri del svojega telesa si najbolj ponosen? A to je očitno zelo smešno vprašanje. Na tretje noto. Ok, ne bom pa da vprašanje postavljala. Kateri položaj pri seksu ti je najljubši? Ja, rad imam bolj dinamično. Ko bi tem rekel, da se spreminja, drugače pa, ja, kakšen doggy style, pa, tak je primer, ne.